Župani o ukinjanju občin. Zdravstveni dom obnovljen. Na Sevnem nastaja delovno-rekreacijski center. Lepo pozdravljeni. Virantov predlog o zmanjšanju števila občin, ki jih je v Sloveniji 211, je v javnosti naletel na različne odzive. V Skupnosti občin Slovenije in Združenju občin Slovenije temu ostro nasprotujejo, prav tako večina županov in župan. Šest sedanjih občin, ki izhajajo iz Novomeške, ima manj kot 5000 prebivalcev. Težko verjetno je, da bi Novomeška katero od njih sprejela nazaj, pravi Alojzij Muhič. Kajti tukaj so bile določene delitvene bilance, tukaj so bila plačana sredstva in razumljivo je, da bo matična občina tudi ta denar zahtevala kot povračilo. Saj moje razmišljanje teče v taki smeri, da bi bilo nujno, da se te male občine nekako na nek način povežemo in mogoče najdemo tudi neko pametno organizacijsko obliko, ki bo racionalna, bo pa še vedno za razvoj dokaj dobra. Ne? No, moj komentar je prav gotovo negativen, ker veliko kot občine smo naredili, veliko smo postorili in če ne bi bilo takrat občine Žužemberk, prav gotovo bi bili seveda nekje na repu. Jaz mislim, da je to neumnost. Gospod Virant in njegovi sodelavci bi se morali ukvarjati z resničnimi problemi, ne pa s problemi občin. Občine so pogosto edino gibalo razvoja v kraju, pravijo nekateri župani. Občine v Sloveniji peljejo 60-70% investicij, kar pomeni, da še nekako hranijo gradbeništvo pri življenju. Nekateri v predlogu vidijo ponovno nepotrebno delitev med Slovenci. Rezultatov ne bo, kajti to brez referendumu se ne da speljati. Žal se pa zamegljuje nesposobnost tem vlade, da ni sposobna zmanjšati realni stroškov obratovanja te države. Semiška županja poudarja, da vsaj za njihovo občino ne drži podatek, da bi za lastno delovanje porabili 25% denarja. Recimo v občini Semič je ta procent sredstev, ki ga namenjamo, pa če razkošno vzamemo vsemi materialnimi stroški, 7,2%, se pravi, smo še daleč od 25%. In če javno sliši takšne argumentacije, potem si pač razlaga na svoj način. Županu najmlajše občine v Sloveniji pa se zdi Virantov predlog zgolj poskus pridobiti politične točke. Jaz mislim, da je Virantov predlog o zmanjšanju števila občin na 120 izredno populističen in političen tudi, kajti vemo, da je ugled stranki zelo padel. V Sloveniji je po podatkih notranjega ministrstva 109 občin z manj kot 5000 prebivalci. Na prvi redni popočitniški občinski seji so se sestali škocjanski svetniki. Ti so med drugim soglašali sistematizacijo delovnih mest v vrtcu Radovednež pri tamkajšnji osnovni šoli. Število zaposlenih ostaja enako kot lani. Prav tako pa so soglašali z novimi, nekoliko nižjimi ekonomskimi cenami vrtčevskih programov. Kot pojasnjuje ravnateljica škocjanske osnovne šole, so nove ekonomske cene vrtčevskih programov posledica uveljavitve zakona o uravnoteženju javnih financ, ki je zmanjšal plače zaposlenim in pa tudi druge prejemke in posledično se je zmanjšala tudi sama cena programov vrtca. Prav plače zaposlenih vzgojiteljev in pomočnikov namreč predstavljajo najvišji del stroška za oblikovanje cene programa v vrtcu. V prvem starostnem obdobju so je cene znižala za 1,85%, malo več v drugem starostnem obdobju, poleg tega pa smo oblikovali tudi ceno za kombiniran oddelek, ki je na podružnici Bučka. To je nov oddelek oziroma to je oddelek, ki je oblikovan letos in ker je kombiniran, smo tudi za kombiniran oddelek oblikovali ceno. Ta znaša nekaj več kot 360 evrov, medtem ko morajo starši v najvišjem plačilnem razredu za otroka v prvem starostnem obdobju plačati 430 evrov oziroma dobrih 320 evrov v drugem. Ekonomske cene so sicer nižje za približno 8 evrov. Mislim, da se vsak evro pozna pri vseh stroških, še posebej pa pri strošku vrtca, ki je za starše kar precejšen strošek, kljub temu, da je subvencioniran strani občine. Vrtec Radovednež sicer tudi letos obiskuje več kot 140 malčkov.
Po več zapletih je zdravstveni dom v Straži le dobil prenovljeno podobo. Obnova je stala več kot 460 tisoč evrov, približno polovico pa je sofinancirala država. Občani, ki upajo, da bodo nove prostore uporabljali čim manjkrat, so pohvalili videno. Večji prostori so, upam, tako da bodo tudi osebje lažje delalo. No. Posebno me je pa všeč zobna ambulanta. Ampak z željo, da bi čim manjkrat uporabljala te prostore. V spodnjem delu so uredili tri ambulante, dve za splošno zdravnika in eno za patronažno službo. V zgornjem pa je prostor za fizioterapijo ter dve zobozdravstveni ambulanti. Tako da zdaj, ki je obnovljen, je to čist drugo delo. Bistveno, prostori so lepi, ustrezni in je veliko lažje delati v lepih, novih prostorih, ki so ustrezajo strokovnim in drugim kriterijem. Še vedno pa ostaja nerešeno vprašanje glede stanovanja v nadstropju. Kajti zdravstveni dom je le namenjen zdravstvu in ne stanovanjem, čeprav je v preteklosti tukaj bilo službeno stanovanje za zdravstveno osebje, ki ga je mestna občina dodelila splošnim stanovalcem, kar je bilo v nasprotju z nameni zdravstvenega doma. Knafel napoveduje, da bodo nadaljevali s sodnimi postopki in stanovalcu še enkrat ponudili druge rešitve, ter upam, da bodo tokrat našli skupen jezik. Letos so sodelavci Centra biotehnike in turizma na Grmu, Varstveno-delovnega centra Novo mesto in Zavoda Pegas uresničili prvi del skupnega projekta Delovno-rekreacijski center za osebe s posebnimi potrebami. Z njim želijo širiti možnosti zaposlovanja na kmetiji v obliki dopolnilnih dejavnosti. Uporabniki Varstveno-delovnega centra že skoraj desetletje pomagajo pri delih na posestvu Grm, zato so želeli najti prostor, ki bo predvsem njihov. Tako ta čas nastaja Delovno-rekreacijski center. Trije mali gospodarski prostori, ki jih bomo primerno neki terapiji opremili, potem je tukaj manjši kozovček, pod katerim bodo našli streho takrat, ko je eventualno tudi kakšen dež, in pa postavili bomo občasno tudi šotor, kjer bodo izvajali programe večjih razsežnosti, na primer hipoterapijo. V Varstveno-delovnem centru sicer že več let vključujejo varovance v delo na kmetiji. Nekaj uporabnikov ima seveda željo, da bi delali z živalmi, in tukaj delo z živalmi vsekakor nudi ene pozitivne terapevtske učinke. Ravno tako bi delali, pridelovali razne vrtnine, se pravi tudi sadje in podobno, kar bi lahko koristili kot samooskrbo za bivalne enote naše. Uporabniki že komaj čakajo dokončanje centra. Ja, čim prej, da bo čim prej, komaj čakam. Ja, pucal bom živali, skrbel za živali, za njih, da bojo dobro počutile. Center bodo uredili o pomoči Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Znaša cirka 140 tisoč evrov. V teh 140 tisoč evrov je vključenih 108 tisoč evrov, ki pomenijo ta grobi, trdi del, se pravi postavljanje tega kozovčka, teh hlevčkov in pa nakup šotora, pa poravnava samega terena. Preostali del pa krije pripravljene programe. Center naj bi polno zaživel v letu dni. Na Senovem pa letos praznujejo 90-letnico šolstva. Jubilej bodo označili na različne načine, tudi z nastankom šolskega vrta kot učilnice na prostem. Vrt je nastal na pobudo ravnatelja z željo, da bi učenci v praksi spoznali proces pridelave hrane od semena do krožnika. Učitelji so vedno pripravljeni izvajati dodatne projekte, zato imajo status UNESCO-ve, kulturne, eko in zdrave šole. Dodajajo učilnico na prostem, ki bo popestrila sam pouk, s tem učence peljala ven, se bo iz klasičnih učilnic v naravo, zraven ekološki vrt, kjer se bodo naučili tudi ekološkega pridelovanja hrane. K dobri rasti plodov bo pripomogel uležan hlevski gnoj, ki ga je priskrbel poslanec Franc Bogovič kot promotor šolskih vrtov. Otroke je treba zgodaj poučiti o pomenu samooskrbe in zdrave hrane, pravi Bogovič.
In tudi kar nekaj šolskih vrtov je že nastalo na osnovi teh skupnih idej, razmišljanj in pa tudi veliko dobrih ljudi danes podobno razmišlja, zato se tudi vedno spravi na nek način skupaj tudi ta finančna konstrukcija, s katero se te vrtovi tudi zgradijo. Pomagali so mi donatori, tu moram posebej pohvaliti gospoda Hribška, ki je seveda donatorsko izdelal učilnico na prostem, pa tudi podjetje Rudar d.o., ki nam je izdelal vrt. Krajevna skupnost pa želi obnoviti nekdanje mestne vrtove v rudarski koloniji. Skušamo to spodbuditi nazaj in želimo po vseh teh kolonijah, te vrtovi, ko že dejansko nekako obstajajo, jih urediti, skušati povezati z socialno šibkimi družinami, tudi njimi to ponuditi, tako da bi se to dejansko začela neka samooskrba z hrano na Senovem. Vrtnarjenje ni zgolj pridelava hrane, ima učni, vzgojni in terapevtski pomen, dober za posameznika in skupnost. Člani Metliškega društva invalidov so na športnem letališču pri Lozje pripravili srečanje petih prijateljskih društev iz Slovenije, Italije, Avstrije in Hrvaške. Srečanje pa ni imelo le družabnega značaja. Smisel današnjega srečanja je tole evropsko povezovanje med društvi. Se pravi, da prenos dobre prakse v eni državi, prenos v drugo državo. Pa tudi spoznavanje kultur različnih dežel, dodaja Walter Adamič iz Nove Gorice. Ne na zadnje, tudi smo tukaj zbrani invalidi iz štirih držav, kar pomeni sicer jezikovna ovira, po drugi strani pa imamo en jezik in ta jezik je jezik, da smo invalidi z enakimi oziroma podobnimi težavami. Na srečanju so podpisali tudi listino o prijateljsko-partnerskem sodelovanju. Se menijo, da bodo skupaj močnejši in se bodo lažje potegovali za denar na evropskih razpisih. V Metliki bi ga potrebovali predvsem za ureditev večnamenskega doma invalidov. Pred nekaj leti so namreč prejeli donacijo, hišo v centru mesta, ki pa še vedno propada. Hiša bo trebalo v celoti obnoviti, se pravi enih 150 do 200 tisoč evrov, jo namensko prerihtati. A denar je težko zbrati, se je v času ekonomske krize težko dobiti donatorje, dodaja Prhne, sicer zadovoljen, ker mesto Metlika postaja vedno bolj prijazno invalidom. Manjka nam še, da bi bilo dvigalo v zdravstvenem domu, to je ena boleča ran točka. Vse ostale arhitektonske ovire v mestu, ki so oteževale življenje invalidov, so že odpravljene, dodaja Prhne. Košarka, ki je te dni glavna tema večine pogovorov pri nas, je lahko tudi dobrodelna. To so z organizacijo košarkarskega turnirja Trojk dokazali mladi iz novomeškega Rotaract kluba. Zabijanje košov za dober namen je bil slogan turnirja, ki so ga v sodelovanju z novomeško agencijo za šport izvedli na igriščih na Loki. Na katerem zbiramo sredstva za nakup športnega invalidskega vozička za Danila Kamenika. Danilo Kamenik je najbolj nadarjen športnik invalid, košarkar v Sloveniji in zdi se nam prav, da dobi en profesionalen voziček, na katerem bo lahko naprej razvijal svoj talent. Zaradi tega, ker imam stari rabljen voz, kateri je bil prirejen za drugega, ker smo rabljeno ogrodje kupili in ni za mojo poškodbo in po moje najbolj. No. Brez vozička je težko sploh igrati. Kamenik, ki napoveduje kolajno naše košarkarske reprezentance na evropskem prvenstvu, se sicer v košarko zaljubi že v mladih letih. Ja, jaz sem začel košarko igrati kot osnovnošolec, ulično košarko. Po nesreči pa so me v klubu povabili, da prijem probati košarko na vozička. Ne? In sem se zelo navdušil in bi to vztrajal naprej. Poleg turnirja Trojk so potekale tudi delavnice za najmlajše, licitacije majic in slik, svoje sposobnosti pa so pokazali tudi športniki invalidi. Ob koncu dneva je uspela Rotaractu za Danila Kamenika zbrati 2000 evrov. Hvala za vašo nocojšnjo pozornost, v novicah bomo z vami spet jutri.